Evo, zdaj lovimo kriminaliste NM 27 24K. Tako, ja. Črna Škoda Octavia. Črna Škoda Octavia, novo mesto, 27-24K. Ja. Policijska postaja Bežigrad. Bežigrad. Kaj tesno so deluje, pa. Zdravo, ovo. Novo banda. Zalizujo. Kraj sodnih listin. Meni osebno žrtvi Lovič Neđadu. Bežigradska policijska postaja. Policijska, kratka, Maruša, Maša. Maša, Maruša, neki tazga je ime. Temu fanto od zadnji Mario, tu me je iskala doma že januarja, preden so me prežgali 2017 na remote neural monitoring. Potem me je pa tudi ona dočakala un dan, kad sem šel prijaviti to in mi je tudi ona ukradla šesti list PR566/2017. Maša Harej dela za obveščevalno službo, je bila moja sošolka na fakulteti za šport. Tridnevni pritožbeni rok od dela vročitve na petak, to sem že na prejšnjem posnetku povedal. No, ona mi je ukradla ta list. In naslednjič sem šel prijaviti crče za stoje, ko so mi pokal, a Aleš v Sedarju me pa slučeval čipu v glavi iz čizga miru, se pravi je dubu na rek. O čipu v glavi in da će ravno mjesto što drugo pomoći, tako naprej. Ker od enkrat, na mjesto unika bi ti mogli pomagati, ponudjaju vsi mentalno spremijanje, a ni to čudan, u psihijatriji. Zdravomu človeku, brez ene diagnoze u življenju, brez enega psihoaktivnega tableta u življenju i tako naprej. Nikol nisam rabu, niti ne rabam, tudi brez diagnoze spušten domov. Buci sam sami, zaprl me in mi dal list da sam zdrav. In da neče ni z mano in me spustil brez terapije domov in mi je ukinal že dva dni prej. Buci, kaj ne im drugega rečem? Buci.